Pozdravljeni, drage gledalke in cenjeni gledalci v 8. oddaji Ozadja. Medtem ko smo se že dotaknili tem, ki zadevajo kulturo, domoznanstvo, gospodarstvo, pa še kaj, bomo danes prebili led in prvič govorili o športu. Ampak ne bomo govorili o športu, ki je priljubljen oziroma ki je med ljudmi bolj razširjen, kot bi pričakovali, ampak bomo govorili o šahu, ki je mogoče malce manj poznan. In ravno zato vam bomo danes predstavili podrobnosti iz tega sveta. Z nami so gostje, predsednik šahovskega kluba Triglav Krško Vojko Sotošek, šahistka, ki je trenutno najbolj uspešna, Larisa Kuhar, in pa trener oziroma mentor Marjan Božič. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Pozdravljeni. In da za začetek najprej razbijemo mit, da šah resnično ni dolgočasna igra, kot marsikdo zmotno misli, in da tudi tiste šale, ki krožijo naokrog, nimajo nekega trdnega temelja. Kakšna igra je šah? Kot dolgoletni mentor boste vi, Marjan, znali najbolje oceniti, kako je s tem. Da je šah nezanimiv, se sliši v glavnem strani ljudi, ki niso seznanjeni s samo šahovsko igro, ki so začetniki, ki malo manj vejo. Oni, naprimer, ko si ogledujejo šah igro, štejejo figure. Vse figure so jim enako vredne in potem reče, beli ima kmeta več, beli je boljši. In normalno, da za njega sama igra ne more biti pretirano zanimiva. Ko nabirajo znanje in znajo malo več, se že podučijo vrednosti figur in je že ni več vseeno, ali ima figuro več, vendar gledajo, koliko je vredna katera figura. In preračunavajo vrednosti figur. Kasneje, ko se naučijo še malo več, opazujejo razne taktične elemente, dvojne udare, že to je nov pristop v sami igri. Še več, ko znajo še več, gledajo, kako napadajo kralja, kako si branijo kralja. In kasneje postaje igra vse bolj in bolj zanimiva, ker se dogaja ogromno stvari. Šah se v bistvu lahko primerja z življenjem. Dogaja se, vsaka figura ima svojo vlogo, tako kot vsak posameznik v našem okolju. Tako da več kot veš, bolj je šah zanimiv. Toliko za uvod, sedaj pa predlagam, da kar damo besedo, bomo rekli, zvezdi današnje oddaje. Resnično, Larisa, nedavno nazaj si bila tudi pri županu Krškega, ki ti je sprejel in ti tudi osebno čestital za tvoje dosežke. Si namreč dosegla 3. mesto na svetovnem prvenstvu v pospešenem šahu do 14 let. Si tudi mediteranska prvakinja do 18 let v turnirskem šahu. Oboje se je odvijalo na Kreti in letos si tudi že drugič zapored ubranila naslov državne prvakinje v turnirskem šahu do 14 let, kar vsekakor so uspehi, katerim velja zaploskati. Kje pa si sama dejansko se srečala s šahom? Kdo te je navdušil? Kdaj je bil tisti prelomni trenutek, ko si poprijela za prvo figuro? V bistvu s šahom sem se približno srečala pred 5 leti in to, ko mi je mami pokazala prve poteze, šahovnico, zdelo se mi je že takrat zelo zanimivo, kaj se sploh lahko zgodi na šahovnici, čeprav sem z leti ugotovila, da je tega še veliko več. Ker je bil takrat glih božični čas, sem si za Božič zaželela ta šah in mami mi je to željo izpolnila. Ko sem pa dobila, sem pa začela v bistvu tudi v družini, mamin stric mi je pokazal poteze, potem ima prijatelj družinski, Edi Šribar, in kmalu sem se vpisala v šahovski krožek, ter tudi potem v klub, kjer sem tudi še sedaj v ŠK Triglav Krško. Bi se morda spomnila, s kom si odigrala prvo, tisto ta pravo igro, ki se je res lahko reklo igro, da je bilo napeto, da je bilo do konca, se ni vedelo, kdo bo zmagal, kdo bo na boljši potezi? Čisto prvo najverjetno ni bila najboljša, ampak da smo se borili najverjetno ravno s tem družinskim prijateljem, Edijem Šribarjem. No in potem je počasi iz ljubiteljskega igranja vse bolj prihajalo do tega, da si postala že profesionalka. In kako je dejansko ta prelomnica se zgodila? Kateri je bil prelomni trenutek ali dogajanje, ko si sama začutila, da to ni več samo igra, ki jo igraš mogoče ob večerih ali kot je dolgčas, ampak da je to nekaj, kar delaš s srcem, kar ti je v užitek, kar je tvoja športna pot? Od takrat, po vsej verjetnosti, ko sem se vpisala v klub,
kjer sem že začela s treningi. Kmalu pa smo z trenerjem Marjanom tudi začela delati individualno. In seveda do uspehov vedno je počasna pot in trdo delo. In ko so te treningi stopnjevali, so približno pred 2-3 letoma so prišli tisti uspehi, ki so mi res pomenili. Tako da ja. Šah nosi med drugim naziv tudi kraljevska igra. In tisti, ki šah mogoče malce bolje poznamo kot ostali, ki se z njim nikoli niso srečali, vemo, da je kraljica najpomembnejša figura, ampak ni ravno najpomembnejša. Kajti, če kraljica odide iz igre, ven se igra vseeno nadaljuje, kralj pa je tisti, brez katerega res ni mogoče nadaljevati. Kako bi sam nekako opredelil šah in življenje in vse, kar je v povezavi s tem? To, da je dama najpomembnejša figura, je napaka. Kralj je center vsega dogajanja na šahovnici. Jaz začetnikom ponovadi rad povem zgodbo iz vsakdanjega življenja. Mame in očeta. Ko pride mama iz službe domov, gre v kuhno, pomije posodo, skuha, pripravi mizo. Ko pride otroci domov, jim pomaga pri učenju, pri delanju domače naloge. Pride ate domov, se usede na sedežno, da noge na mizo, časopis v roko, žge televizijo in reče: žena, pivo. In kdo je doma glavn? Ate. Nažalost, šah je šovinističen šport, ne? Glavni je moški in okoli njega se dogaja, vendar je pa ni vse tako hudo, kot se zdi. Vse figure, nasprotnikove figure napadajo kralja. Vse sile nasprotnik usmeri na kralja in na koncu v večini primerov tudi uspe in uniči kralja. Imajo potem tudi igralci, ko se začenjajo srečevati šahom, pretežno vprašanja, kako odstraniti kralja iz šahovnice, poiskati te poteze? Ne, to kot sem že prej rekel, od začetka, ko začnejo mladi šahisti igrati, štejejo figure. Njim je važno, ali ima 5 figur, ali ima 7 figur, število figur. Vrednosti figur jim niso pomembne, ne? To se z nadaljno igro začne upoštevati in potem se vrednosti figur dodajajo in kasneje napadi in mat pride šele po določenem času. Ko je že nekaj odigranih iger, ja, že nekaj izkušenj. Določenega znanja. Medtem, ko se vi kot trener oziroma mentor in Larisa kot šahistka soočate s konkretnimi športnimi izzivi, pa se vi, gospod Vojko, kot predsednik spopadate z drugačnimi. Kakšno vlogo imate kot predsednik v klubu? S čim se največ ukvarjate? Ja, kot predsednik kluba sem pravzaprav zadolžen in je moja dolžnost, da skupaj s sodelavci iz izvršilnega odbora poskušam zagotavljati maksimalne pogoje, da lahko naši šahisti, predvsem mladi, ki jih je kar veliko, od šolskih krožkov naprej, dobijo pravzaprav maksimalne pogoje za trening in za tekmovanja. Tako kot se sliši, da šah ni tako zelo prepoznaven ali pa, bom rekel, popularen šport, ne, vendar se za tem skriva veliko dela, takšnega logističnega, ne. Prvič je treba omogočiti treninge, potem določeno opremo, zelo velik, bom rekel, zalogaj, če tem tako lahko rečem, je to, da ko se organizirajo tekme, bom rekel, namenoma sem rekel tekmene turniri, ne, moramo vedeti, da naši šahisti so z doma po teden dni, recimo, ne? Ali pa še več. V primeru Larise na par tekmovanjih, zdaj teh uspešnih je bilo tu še daljša odsotnost. To pomeni, da je treba zagotoviti pogoje, da se lahko to zgodi. Moram povedati ob tem, da so veliki, bom rekel, da ne bom rekel donator, ampak tisti, ki nešejo dosti velik strošek, bom rekel, in drugačne, še bom rekel, zadolžitev prav starši naši trenerji ali pa mentorje, če rečemo, ne. Rekel sem tekme prej namenoma, zakaj? Zato, ker da se vrnem nekoliko na tiste definicije, ker je Marjan že povedal, kako pojmujemo šah. On je zelo lepo povedal, strokovno, število figur, kvaliteta figur, pozicije. Jaz pa rečem, da je šah šport zaradi tega, ker je za šah značilnost, tudi ena izmed značilnosti je tekmovalnost. Vsi šahisti tekmujejo med sabo. To pomeni, ko je tekma, je šport. Čeprav lahko tekmujejo
posamezniki tudi sami s seboj, ne? Na koncu, ne? Ampak, če me vprašala, kakšna je moja funkcija, da se ne bom ponavljala, takšna je, da sodelavce zagotavljati maksimalne pogoje, materialne in drugačne, da lahko sploh klub deluje, da imajo naši mladi šahisti podlago in pogoje, da lahko normalno delujejo, tekmujejo in, bom rekel, še enkrat, naši Larisi vse čestitke gredo, ne? Ker ne vem, koliko je, bom rekel, športnikov v občini Krško, ki bi nosili v občino Krško s tekmovanj domov bronaste medalje. Najbrž je zelo malo, mogoče koga ne poznam, ampak mislim, da jih ni veliko. Ne? Bi jih lahko prešteli na prste, na roke. Verjetno bi lahko prešteli, ne? Ampak prepoznavnost je pa res mala. Ne? Zato bi se zahvalil tudi vam v tem trenutku, ker način predstavljanja šaha, kluba, igralcev, trenerjev pomeni tudi graditi prepoznavnost naših aktivnosti, ki pač upravljamo v Krškem klubu. In se bo mogoče kdo, ki sicer niti ne bi o tem razmišljal, pa začel razmišljati o tem, da šah je mogoče le kakšna aktivnost, ki bi jo lahko počel v prostem času in pozneje tudi v profesionalnem. Morda, seveda, Marjan bo to bolj vedel, pa še ostali trenerji, da to se začne že v zgodnjih letih otroških, da tako rečem, že v osnovni šoli, ne. Na takšen način seveda gradimo neko popularnost, bom rekel, te aktivne take, bom rekel, krajevske igre, ne. Vse krono na koncu zraven, ne. Potem mora biti krajevske igre. Tako, res je. Larisa, kje vse si že bila zadnjih nekaj let, odkar si aktivna v tem športu? Kam vse te je šah popeljal, kam vse te še bo, da si že prijavljena na kakšen turnir, tekmo? Katere dele sveta boš na račun šaha uspela videti? Ja, res je, že sem veliko potovala po tujini na splošno. Od Slovenije, Hrvaške, Italije, Avstrije do Srbije, Črne gore, potem vsako leto v Češki, Grčije. Najbolj mi je seveda bil v spominu Urugvaj in Južna Amerika, tudi v Argentini. Imamo pa za letos že pripravljen seznam tekmovanj. In najbolj pomembno, vsako leto gremo v Češko, v Pardubice, kjer smo do zdaj že 4 leta tekmovali. Potem po Češki pa sledi evropsko pospešeno prvenstvo v Romuniji in kasneje še v turnirskem šahu evropsko prvenstvo v Latviji. Oktobra pa sledi še najbolj pomembno svetovno prvenstvo v turnirskem šahu v Grčiji. Kar nekaj potovanj bo torej pred tabo. Kako bi pa ocenila, recimo, kako potekajo tvoji treningi, kadar v bližnji prihodnosti ni na vidiku tekmovanja in takrat, ko že teče voda v grlo, ko je treba nekaj pokazati na tekmah? Najverjetno takrat, ko so tekmovanja, so treningi veliko bolj intenzivni, vendar vedno delamo, ker nikoli ne veš, včasih se za tekmovanje odločimo zadnji hip, tako da vedno lahko nastopi tekmovanje. Kako pogosti so treningi in v kakšnem obsegu? Treniram 3 do 4 na teden, samostojno v klubu s trenerjem Marjanom Božičem in pa tudi z hrvaškim velemojstrom Blažimirjem Kovačevićem. Med vikendi pa seveda razna tekmovanja. Zanimivo. Torej, kar nekaj časa nameniš športu. Verjetno takoj za šolo. Ja. Potem bi vprašala kar predsednika kluba, najbrž je odveč vprašanje, ali ste se že kdaj pomerili z našo uspešno šahistko v šahu? Kje pa se jo bojim. Gledajte, jaz v bistvu nisem šahist. Poznam igro, kako figure gre in tako naprej. Nikoli nisem šahist. Jaz sem se znašel v tej vlogi v bistvu bolj po naključju. Ne? In potem, ko sem začel spoznavati ta klub, te šahiste, tudi starejše kategorijo, ne samo mlajše, sem videl, da je to zelo taka v bistvu žlahtna stvar, ne? Ker nisem prej poznal tega dejstva, da so šahisti tako v bistvu skoncentrirani ljudje na več področjih. Ne? Gre za organiziranost, gre za neko voljo, gre za sistematično delo, gre za vztrajnost, gre za, bom rekel, nepopustljivost. Ne? Larisa je tipični tak primer, pol bo povedala verjetno koliko ur na dan trenira, ne sem koliko na teden, ne?
tudi dnevna doza njenega treninga je močna, se mi zdi, ne, kakor vem, tako da ne, z Lariso mislim, da bi pogovoril po 2-3 potezah, tako da si tega ne želim. Ste pa kdaj igrali v preteklosti ali da bi vas igral sem seznali? tako, spoznavali smo šah kot mladostniki tam, ko smo preživljali kot osnovnošolci, srednješolci, počitnice na Videmskem bazenu nekoč, ne. V študentskih letih je bil tudi v študentskem domu kar šah prisoten, še bolj pa tarok, recimo, ne, tako da sam se šahom v bistvu nisem kaj veliko ukvarjal, na tak način samo igro, ne. Ste pa na tistem področju, ker ste pa bolj močni, pa bolj prodorni, pripomogli. Poslušam, če sem to funkcijo že prevzel v bistvu, ne, se imaš malo mešane občutke, pa kaj se, da bom pa sem pa videl, da ni to moje delo stroka, da tako rečem, ker ne, itak ne bi to mogel početi. Jaz rečem, da treba delati tisto, kar človek zna. Te stvari, ki jih uporabljam, nekako obvladam. Za vse ostalo so pa v klubu entuzijasti, kot je Marjan, kot je Hilmija, ki danes sicer ni tle, pa še kdo, ne, pa tudi sami starši, in to je v bistvu ena ekipa, ki ima en velik cilj, ki ne gleda na čas, ki ne gleda na denar. Mogoče smo pa ravno zato uspešni kot klub. Kar vas vodi srce pri tem, kar ja, počnete. v glavnem je to, če tega ni, potem ne pomaga nič, ne. Marjan, prej je že gospod Vojko omenil šahovske krožke. Koliko ste vi kot klub prisotni in kje vse povsod? Šahovski klub organizira šahovske krožke skoraj po vseh šolah v občini. Mislim, da je samo Raka šola, ki nima krožka organiziranega strani kluba. To v bistvu delujeta gospod Hilmija, ko ga je že prej gospod Vojko omenil, in gospod Gmajner. Ona dva delujeta po šolah, kjer navdušujeta mlade igralce do šahovske igre. Tam jih upeljeta do prvih znanj šahovske igre in ko jih zastrupita za šahom, jih pripeljeta v klub, kjer se nadaljuje. Gospod Hilmija deluje tudi v klubu, kjer mu pomaga gospa Smiljana Juričič, s temi začetniki, ki jih potem dodatno zastrupijo, kjer delajo 2-krat tedensko po 2 ure. Ne? Moram tle tudi povedati, da se leto zahvaljujemo občini, ki so nam dodelili nove prostore, ki je veliko, veliko lažje potem tudi delati. Ne? Potem naprej, ko se ta skupina konča, gre v više skupine, tako sem jaz pred dobrimi 4 leti dobil tudi skupino punc, ki je zelo, zelo močna. Ne. Letos, če se lahko pohvalim, so do 14 let na državnem prvenstvu prve 3 punce bile iz našega kluba. To pa se je za pohvaliti. Ja. Tudi ostali imamo še kar nekaj 5 mest, 4 mest, tako da so uspehi naših mladih zelo, zelo dobri. To je znak, da dobro delate, očitno. Ja. Kakšna je pa sicer struktura članstva v samem klubu? Kot smo že prej rekli, mi smo najboljši klub v delu z mladimi, to pomeni tudi, da je največ mladih igralcev. Teh se občasno pojavi tudi preko 200. Nekateri ostanejo, nekateri pač vidijo, da so druge bolj uspešni, zapustijo, vendar večina ostane in se deluje naprej. Pri članih imamo kvalitetno ekipo tudi v najvišjem nivoju tekmovanja. Tukaj jo predstavlja gospod Štajner, ne. Zdaj, nažalost, se je za 2 leti preselil na Švedsko, vendar kljub razdalji še vedno pride z veseljem igrati za našo ekipo. Tudi marsikjer mladi igralec igra v ekipi starejših. Letos smo se ojačali pri ženski z velemojstrico Jano Krivec, eno izmed 3 slovenskih velemojstric, z namenom, da se naša mlada ekipa teh igralk, ko sem jih prej omenil, vrsti v prvo državno ligo, kjer bojo kar močen nasprotnik ostalim ekipam. Na kakšen način pa pridete do kontakta, do pripravljenosti strani teh velemojstrov, ko je že tudi Larisa prej omenila zagrebškega velemojstra, kako jih prepričate oziroma potegnete, da dajejo njihovo znanje mladini? Z gospodom Blažimirjem smo že par let nazaj sodelovali z enim drugim mojim šahistom, ki je bil iz Sevnice in je to sodelovanje bilo kar plodno in sam Blažimir se je izkazal kot zelo v redu človek. Ko iščemo trenerje, iščemo ne samo, da ima veliko znanja, da je dober, vendar da dela s srcem in dušo. In naprimer, ko smo lansko leto začeli sodelovati z Blažimirjem, ko je šla Larisa na prvo tekmovanje, je on zvečer poklical, kje lahko najde partijo, kje lahko vidi rezultate.
In to je bil še dodaten znak, da se to splača. Da ste dobrega človeka dobili med se. Ja. Letošnjo leto pa je tudi postal član naše ekipe, tako da bo tudi pomagal ostalim mladim šahistom v sami ligi, kar je tudi zelo, zelo, zelo pomembno. Je sodelovanje s takimi vrhunskimi strokovnjaki z področja šaha povezano tudi z večjimi finančnimi vložki, kot bi bili siceršnji? Ne, moram reči, da ne. Lahko povem, da šahisti niso ali pa nismo, če v tej funkciji govorim svoj, navajeni na velik denar. Sploh ne. Tudi te prestopi, angažirane tuji drugih, bom rekel, šahistov z drugih klubov v naš klub niso tako, bom rekel, precizno ali pa določeni tako togo, kot se pri kakšnih drugih športih, ne vem, s kakšnimi roki, prestopnimi odškodninami, pogodbami in tako naprej. Tega tukaj ni, ne. Jaz moram reči, da ne. Naš proračun je majhen, ne bi zdaj v številkah govoril, če ni potrebno, je pa majhen, ne, tako da ne bom rekel proti kakšnim drugim športom v občini praktično zanemrljiv, ne. Takšni ljudje mogoče stanijo na celo sezono kakšno poprečno slovensko plačo, nič več, ne. Bi pa ob tej priložnosti mogoče povedal, da se klub financira v veliki meri s prispevki ali pa oblikami, ki jih, bom rekel, pokrivajo starši, tega je veliko. Potem je eden najbolj stabilnih, bom rekel, naših virov financiranja občina Krško. Še enkrat sem mu tudi zahvalil županu za to. Za ta posluh, tudi zato, ker je že Marjan omenil, da smo dobili sodoben prostor šahovski, obnovljeni Mencegrevi hiši, da so ti pogoji treninga bistveno boljši, kot so bili tam, kjer smo bili prej nad delavnicami bivše tehnične šole. No, potem pa seveda še moram se zahvaliti vsem tistim donatorjem in sponzorjem, ki so v preteklih letih pomagali šahovskemu klubu. Gre predvsem za manjše, bom rekel, manjša podjetja, lokalna v naši občini, ki pač sodelujejo z nami z večjih razlogov. Eni imajo radi šah, drugi imajo tudi, bom rekel, otroke ali kakšne vnuke v našem klubu, tako da nam pridejo nasproti, ko je treba reševati naše probleme. Tako da upamo, da bomo pa zdaj, ko imamo pa še boljše seveda rezultate na klubski ravni, kot najboljši klub v tej kategoriji, kot rezultati Larise, pa še ostalih, ki so malo manjši rezultati, ampak je še vedno spodbudni in dobri, da bomo morda na ta način šah bolj, bom rekel, prikazali kot tisto pozitivno aktivnost mladih ljudi, otrok, kjer bistrijo svoje glave, svoje možgane. Mislim, da je to zelo, zelo pomembno v kasnejšem življenju, pri šolanju, študiju in tako naprej, in da bomo lahko zagotavljali še vse v taki meri te finančne vere kot zdaj, da bomo lahko na tak način delovali tudi v bodoče. Glede na to, da pridejo na pomoč podjetja in sponzorji, pa da je tudi občina tista, ki ima posluh, se najbrž ni bati. Larisa, danes imamo s seboj tudi, si prinesla pokal in pa medaljo. Iz kje sta ti dve odličji? Iz svetovnega prvenstva, iz Krete, in to je 3. mesto. Iz kje je ta medalja? Tudi iz svetovnega prvenstva. Glede na to, da si prepotovala lep del sveta in se srečala seveda z različnimi igralci, različno dobrimi, je med vami tudi ta tekmovalni duh, ki prinaša dobre zgodbe, da si recimo izmenjate kakšne skrivnosti, kako biti boljši pri kakšni potezi, da si pomagate, kako v kakšnem trenutku izboljšati lastno igro, ali so te stvari, ki se potem med prvimi 3 mesti, ko se borite za nazive najboljših, ostajajo vseeno skrivnost pri vsakem igralcu? V bistvu izkušnje iz tekmovanj si vedno delimo in se tudi nasmejimo v praznih zgodbah, tudi skupaj velikrat analiziramo partije, pa igramo med seboj. Je pa res, da variante in te treninge pa večino časa delamo samostojno. Ampak je tudi pač poleg tega, da smo tekmovalni, je ogromno prijateljstva. Iz kje vse si navezala stike prijateljske, da so še danes živi in da je šah še vedno tisti, ki vam je glavna tema za pogovor in za druženje? Najverjetneje iz povsod, največ seveda iz Slovenije. Imam pa zelo dobri prijateljici iz Latvije,
so 2 dvojčici in tudi letos se zelo veselim Evropskega prvenstva, ki bo v Latviji, saj bodo tudi one tam. Krasno. Kakšne so tvoje ambicije za naprej? Kateri so tisti načrti? Kaj bi še želela na področju šaha osvojiti? Katere naslove še obraniti? Kateri napredek še doseči? Tako kot pri vsakem šahistu si želim, da bi na tekmovanjih dosegala še dobre uspehe in seveda nasplošno napredovala. Kot cilj si pa želim, zdaj sem 3. na svetu bila, da bi mogoče bila lahko prva, da bi zmagala nekega dne. In naslednje leto ponovno branila naslov državne prvakinje. No, pa glede na to, koliko ur dnevno nameniš šahu? 4, tam nekje. 4. To je kar precej in glede na to, da uspehe nizaš kot za šalo, imaš lahko dobre pogoje tudi za to osvojiti. Za nepoznavalce je šah dejansko samo šah. Vi, ki ste pa v tem že dolga leta in ki področje poznate detaljno, pa veste, da je šah razdeljen na različne podkategorije. Poznamo standardni šah, hitropotezni, turnirski, različne so te vrste. Kako bi nekako strnili in predstavili na kratko vsakega izmed teh? Naprimer, šah, kot ste že povedali, so 3 kategorije: pospešeni, hitropotezni in turnirski. Najprej bi šel omenil hitropotezni šah. To lahko primerjamo kot v teku z šprintom. To se dogaja hitro. Tudi šah se odigra nekje 10-15 minut, je končana igra. Tam mora biti vse reakcije igralca hitro razmišljanje, ni pa časa za veliko za strategijo. Drugi tempo igre je pospešeni šah. To je že malo več časa, igralni čas je nekje do 1 ure. Tukaj se že lahko malenkost bolj poglobiš v igro, že narediš neke osnovne strateške plane, vendar je še vedno zelo malo časa. To je nekje tek na srednje proge, če ga primerjamo z tekom. Maraton v teku je turnirski šah. Tukaj imaš ogromno časa. Partija lahko traja do 6 ur. Tukaj imaš dovolj časa, da si narediš izračun kombinacije, strateški plan in tukaj se ogromno dogaja. Tako, malo je v bistvu potem predstave, kakšne so te razlike med hitrimi in bolj počasnimi verzijami. Prejle mi je pa Marjan prišepnil, da tudi ko ni bilo šahovskih figur na voljo in ni bilo šahovnice, sta nekako vidva se lotila izziva in sta igrala šah na slepo. Kako to izgleda? To izgleda tako, da pred sabo imaš lahko šahovnico ali pa ne, ampak nimaš figur in imaš vso predstavo figur v glavi. To delam velikokrat na treningih, da mi pač Marjan pove nekšno pozicijo in jaz jo predstavljam v glavi in to potem poskušam tudi rešiti. Na tekmah in turnirjih se pojavljajo tudi takšne igre, kjer ni samo igra za nekaj ur, ampak dejansko igrate več dni in je ta koncentracija strnjena mogoče 4, 5 ali celo 7 dni. Kako je potem samo fizično in psihično pripravljenostjo takih šahistov, ki ste izpostavljeni malce večji obremenitvi? Koncentracija je tu res pomembna in da v bistvu zdržiš to fizično in psihično pripravljenost, se lahko vmes tudi med samimi partijami, ko so pavze, sprostiš. Jaz to naprimer delam z glasbo, rada poslušam in pojem. Se tudi družimo s prijatelji, igramo razne karte, ter hodimo tudi seveda v naravo, na razne sprehode. To pomaga tudi, če je več partij na en dan, da lahko zadihneš in vdihneš zrak in potem greš v novo partijo z svežo glavo. Kako je pa pomemben nek zdrav, aktiven življenjski slog, odrekanje kakšnim škodljivim razvadam, tudi pri šahu, ki mogoče fizično deluje manj naporen šport kot kakšen drug? Je pomembno, kako se prehranjuješ, je pomembno, ali si kadilec ali nisi kadilec, ali si v redni fizični kondiciji? Pomembno, kako se prehranjuješ. Ja, med partijo je vedno dobro, če imaš kakšno vodo in mogoče čokoladico, da ti da energijo, ter mogoče, da je zdravo, da imaš to energijo ves čas v sebi.
tudi to z naravo, da hodiš na sprehode, kot sem že omenila, veliko ti da na psihični in fizični pripravljenosti. Zelo je pomembno tudi, če se ukvarjaš mogoče s športom, ker ti to, tako kot pri šahu, moraš imeti veliko fizično pripravljenost in tudi če se ukvarjaš s športom, to lahko izkušiš na obeh načinih. Kako bi pa kot mlada igralka, ki ima dejansko še precejšno pot in še nekaj uspehov lahko pred seboj, ocenjuješ, da je v Sloveniji poskrbljeno za mlade šahiste? So pogoji takšni, da lahko delate tako, kot bi si želeli, da lahko trenirate v takem obsegu, kot bi bilo najbolje za doseganje optimalnih rezultatov? Ja, mislim, da se Slovenska šahovska zveza trudi. Všeč mi je to, da je poskrbljeno za mladinske selekcije, tako kot pri mlajših in pri starejših. V to mladinsko selekcijo starejših sem vključena tudi sama, kar pa pomeni, da imamo 5-krat na leto obsežen trening z velemojstrom. Se mi pa zdi, da je mogoče včasih tega malo premalo, zaradi tega, če primerjam to z drugimi državami, ki imajo res odlične pogoje, ter tudi z financami. Slovenija ne more pokriti ravno vseh šahistov, zato moramo večino tekmovanj plačati sami oziroma naši starši. Je pa res, da se tu lahko zahvalim vsem mojim sponzorjem, ki pomagajo. Ko si omenila, da nekatere države imajo to bistveno drugače in bolje urejeno, katere so tiste, ki nekako štrlijo ven iz povprečja, po katerih bi se veljalo zgledovati, glede na to, koliko imaš informacij med samimi sotekmovalci? Na svetovnem prvenstvu sem izvedela, da v Poljski ogromno trenirajo in imajo večina tekmovanj plačani, sploh preko zveze. In mislim, da tudi pokazalo se po rezultatih, so bile prva in druga so bile obe iz Poljske, tako da mogoče po njih in seveda še po veliko drugih državah. Nekje pa je pač treba začeti, nekoga se treba zbrati za zgled. Imaš tudi ti kakega izmed igralcev, da je tvoj zgled? Izmed šahistov? Od velemojstrov mogoče sestri Muziček, ki so tudi, Ana je bila tudi v našem klubu. Na obisku? Pač trenirala je za naš klub, ko je bila mlajša, ampak sedaj so v Ukrajini. Prej je že omenila Larisa, kako je poskrbljeno, kar se tiče samih financ in da je to precejšen zalogaj, predvsem za starše. Vi ste sicer prepoznavni v tem okolju največ iz gospodarskih, energetskih vod. Vam mogoče kako poznanstvo tu pri pridobivanju sredstev ali pri mogoče olajšanju tega bremena, kar se staršev tiče, pomagajo, da lažje kakšno podjetje razveže mošnjiček? Veste, kako vam bom povedal? Jaz teh, bom rekel, znanstev ne izkoriščam v bistvu, ne? Ker zaenkrat to ni potrebno. Verjamem pa, da z rezultati, ki se dosegajo, bo seveda raven tekmovanj se zviševala, verjetno. Ne? Bojo tudi, bom rekel, ti turniri ali pa bom rekel, tekmovanje bolj pogosto, bomo rabili več finančnih virov, če se tako izrazim, za takšen način funkcioniranja in verjetno bo potrebno tudi potrkati na vrata kakšnih takih malo, bom rekel, večjih in finančno močnejših družb gospodarskih, ne. Verjamem, da bojo pripoznale smiselnost vlaganja tudi v to vrstni, bom rekel, še enkrat športno. Šahovska zveza Slovenije je razmeroma mlada organizacija, razmeroma mlada zveza. Dokaj pozno so se šahovski klubi združili. Kakšno korist ali pa kakšno pomoč lahko vi pričakujete od njih, kadar kaj pripravljate, kar organizirate, kadar greste na kako tekmovanje? Mi pripravljamo turnire tudi doma, če se tako izrazim, tudi v Krškem. Ne? Imamo tudi kakšnega tradicionalnega. Ne? Šahovska zveza pravzaprav deluje tako, da nam skuša pomagati, bom rekel, v okviru svojih pravil igre, svojih zmožnostih, ne, tako da za šahovsko zvezo nimamo kakšnih posebnih težav, nasprotno, ne. Tudi nam včasih spregledajo kakšno zamudo pri kakšnem plačilu, to moramo povedati, se tudi zahvalimo za to, ne. Funkcioniramo na takšen način, malo specifičen mogoče, ker je dosti posluha za, bom rekel, delovanje šahovskih klubov, ne.
Larisa, ali drži, če greva malce bolj na oseben nivo, kot mojstrica miselne igre, te mogoče ta tvoja športna pot tudi v zasebnem življenju spremlja, si mogoče na račun tvojega znanja iz šaha, tudi sicer na področju šolanja, kot učenka osnovne šole Cerklje ob Krki, bolj študiozna, bolj preudarna, mogoče več tehtaš, kot je to tudi navada v samem šahu. Kako ti recimo znanje, ki si ga v šahu osvojila, v vsakdanjem življenju koristi? Ja, šah mi je dal res ogromno izkušenj. Tako kot pri šoli, mislim, da sem na podlagi šaha dobila večjo koncentracijo imam, potem boljši spomin. Seveda najbolj pomembno, da mi je dal to, da sem se naučila sprejemati poraze in da vztrajam, kot sem že prej omenila, da se ne dam. V šoli mi mogoče pomaga tudi pri raznih logičnih, matematičnih tekmovanjih in res ogromno izkušenj mi je dal. Kako pa tvoji vrstniki sprejemajo tvoj šport, ki ni tako zelo prepoznaven kot ostali? Najprej se mi zdi, da jim je bilo malce čudno, s čim se ukvarjam in da to res ne more biti nekaj velikega. Ampak sedaj, ko je že to toliko časa, vidijo, da mislim malo resneje in tudi včasih me vprašajo, zakaj pa je to sploh šport, ne. Ampak potem, ko razložiš, kaj vse v šahu potrebno, ne, in res kakšno koncentracijo moraš imeti in da je to tudi fizično dejanje, potem sedaj že bolj razumejo, no. Marsikje v društvih se srečujejo s težavo, da ni podmladka. Vi ste v tem področju v dobrem stanju, kot ste že rekli. Kako pa so vaši načrti za naprej usmerjeni? Kako mogoče privabiti še več ljudi, kako jih še bolj izuriti, kako mladino navdušiti, da bojo še bolj množično prihajali in da boste iz njih izluščili tiste, ki so najboljši? V klubu imamo strategijo, da se vključujemo že mogoče z novim letom v vrtce, da jih čim prej dobimo, da tudi tukaj ne zamudimo leto, dve, zelo pomembnih let za razvoj mladega šahista. Normalno, želja nam je, da vključujemo še večje število igralcev, da najdemo še večje talente, ki so pripravljeni delati še več. Cilj nam je ne samo to, da jih naučimo čim bolj igrati šah, vendar da jih naučimo postati ljudje, da jih naučimo se obnašati v primeru poraza, kako prenesti poraz. Kot je že prej Larisa rekla, te mladi šahisti so v glavnem vsi odlični učenci in v osnovni šoli zelo redko dobijo manj kot 5. Imajo potem tudi status športnika verjetno v šoli? Dobri šahisti, te, ki sodelujejo na državnih tekmovanjih, ja. In šah jih nauči, da tudi pri nas doživijo poraz, kar je sestavni del življenja. Tega jih šola ne nauči. Se pravi, dobijo tudi neke vrste življenjsko šolo preko športi. Da, in to zelo zgodaj. Najlepša hvala za vaš čas, da ste si ga vzeli, da ste se odločili, da približate šah kot šport tudi gledalcem naše oddaje. Želim vam, da boste na vaši poti, predvsem ti, Larisa, ki te čakajo konkretni športni izzivi, da boš dosegala čim lepše in tebi všečne rezultate. Vam kot trenerju, da boste čim več ljudi lahko pogledali in ob njih rekli, ta je pa moj varovanec ali pa ta je pa z menoj začel. In vam, gospod Vojko, ki ste tudi si vzeli čas danes, da boste vse te organizacijske in koordinacijske zadeve, ki zadevajo sam šahovski klub Triglav Krško, uspešno vodili tudi vnaprej. Hvala tudi vam. Zaključno misel strani vas. Ja, jaz bi si želel, pravzaprav, pa tudi sem kar prepričan, da bo prihajalo do še takšnih in podobnih rezultatov pri Larisi, še pri kom drugemu, ne. Verjamem in se bom vam zahvalil za današnjo priložnost, da bodo tudi mediji pripoznali šah kot eno pravzaprav pomembno aktivnost mladih ljudi, predvsem mladih v življenju nasploh. In še enkrat hvala lepa tudi za vašo pozornost, za pripravljenost narediti to oddajo. In upam, da bomo ob podobnih rezultatih se še srečali kdaj.
In tako smo, drage gledalke in cenjeni gledalci, do konca pripeljali 8. oddajo Ozadja do konca in upam, da smo vam malce približali svet šaha tudi v vaš dom. In kakšno soboto zvečer, ko ne boste vedeli, kam se dati, morda preskočite televizijski daljinec in si privoščite partijo šaha. Tudi za vaše možgane bo dobra. Lep pozdrav do prihodnjega torka. Lahko noč.